Himna je simbol naše države, tako kot sta na primer zastava, pa grb. Zato za himno spoštljivo vstanemo in jo poslušamo. Praviloma tudi ne ploskamo po njej. Kako simbol? Simbol. Simbol je nekaj, kar dobro poznamo in nam pomeni nekaj skupnega. Nas povezuje in nam da občutek, da smo si blizu, da se razumemo. O himni in Francetu Prešernu se učite v šoli. Učili smo se tudi mi in tudi vajina mlajša bratec in sestrica se bosta. Zato vsi dobro poznamo te Prešernove rime in misli in nam veliko pomenijo. A smo zato Slovenci? Ne bi rekel, da ravno zato. Nas pa to vsekakor potrjuje. Tako kot to, da danes praznujemo 30 let samostojne Slovenije. Pa si rekel, da imamo danes še en praznik. Res je. Praznujemo 140. obletnico rojstva prav posebnega moža, ki je zaznamoval slovenstvo in ihan, dr. Antona Breznika. To je bil velik človek. Bil je znanstvenik, jezikoslovec in je kot tak veliko prispeval k poznavanju naše materinščine. Bil pa je tudi duhovnik in profesor na Škofijski gimnaziji v Šentvidu in ravnatelj tam. S temi svojimi dejavnostmi pa je močno prispeval k razvoju in oblikovanju mladih. Dober večer vam želim. Žive naj vsi narodi, ki hrepene dočakat dan. Tako nas je že davno tega nagovoril France Prešeren. Vsi dobro poznamo te misli in te besede in nam zato predstavljajo nekaj skupnega. Nekaj, kar nas povezuje in nam daje občutek, da smo si blizu, da se razumemo. Ne nazadnje, da smo Slovenci. Slovenska himna nas je uvedla v ta praznični večer, ki je še toliko bolj poseben, ker praznujemo 30 let samostojne Slovenije. Domovine, ki nas razveseljuje, ki nas sooblikuje in nam pomeni skupno vrednoto. Hkrati pa nocoj praznujemo 140. obletnico rojstva dr. Antona Breznika, našega velikega sokrajana. Prav po njem imamo krajevni praznik. Po njem smo poimenovali glavno cesto skozi kraj. In tule zraven imamo dragoceno Breznikovo zbirko. Ob tej priložnosti pozdravljam. Med nami je dr. Kozma Ahačič, predstojnik Inštituta za slovenski jezik Frana Ramovša, jezikoslovec, literarni zgodovinar in ustvarjalec, naš nocojšnji slavnostni govornik, dr. Kozma Ahačič. Pozdravljam predsednika Sveta krajevne skupnosti Ihan, gospoda Branka Sojarja. Predstavnike občine Domžale, ihanskih društev in klubov, šole in vrtca in gospoda župnika dr. Andreja Pozniča. Veseli smo, da je z nami gospod Matjaž Brojan, najzaslužnejši, da imamo v Ihanu bogato Breznikovo materialno in intelektualno zapuščino, združeno v Breznikovi zbirki. In seveda vse navzoče, tako krajane kot goste, dobrodošli.
Tu so tudi članice in član bande Citrarske kulturnega društva Ihan in pevec Klemen Torkar, ki so že in še bodo z umetniškimi vložki popestrili ta večer. K besedi pa zdaj vabim predsednika sveta krajevne skupnosti Ihan, gospoda Branka Sojerja. Prosim. Spoštovane krajanke, krajani, gostje, svečani govornik. V imenu sveta krajevne skupnosti vas najlepše pozdravljam. Danes smo se zbrali, da počastimo praznik krajevne skupnosti. Današnji praznični dan je seveda še bolj slovesen, tako kot je že voditelj Brane povedal, saj obeležujemo 140 let rojstva velikega Ihanca in enega najpomembnejših slavistov, dr. Antona Breznika. In seveda še en pomemben jubilej je danes 30-letnica razglasitve samostojne Slovenije, zato lahko danes praznujemo dan državnosti. Iz zgodovinskih zapisov lahko razberemo, da se prebivalci teh lepih vasi ob Kamniški Bistrici že skoraj 800 let priznavamo za Ihance. Saj tako so zapisali, čez nekaj let bomo praznovali 800 let. Vsa ta dolga leta se spoprijemamo s številnimi izzivi, ki nam dajo nove izkušnje pa tudi spoznanja. Dobro se zavedamo zadnjega leta in pol, kako nas je epidemija zaznamovala, tako naš vsakdan, tudi medsebojne odnose, ampak počasi se z vsemi ukrepi, ki smo jih sprejeli in sprejemamo, se stanje zboljšuje in upamo, da bo tudi v jeseni te dnevi lepši, kot so bili v zadnjem letu. Kar tako smo že imeli presenečeni pred leti, ko so se zapirale tovarne, preselile, ampak nekako smo se Ihanci tako kot vedno znadli, vsi poiskali kruh druge. Glede na to, da imamo zelo dobro lego, pač rečemo blizu Ljubljane, avtoceste, lepa zelena narava, vsak dan dobivamo nove sokrajane. Me pa veseli, da veliko teh sokrajanov se znajo oklopiti v naše okolje, začeti delovati v društvih in tudi sodelovati v kraju. Tako lahko rečemo, da so vsa društva, klubi, župnija neka sredina, kjer se zbiramo, družimo, pa tudi, kaj je najpomembnejše, skupaj rastemo. Tako bomo danes podelili trem društvom oziroma športnim klubom, ki so sicer že v letu 2020 praznovali nogometni klub 90 let, smučarski klub Ihan 70 let in balinarski klub 30 let, zaslužene priznanja. Žal, lansko leto nismo imeli primerne prireditve, zato bomo vam toliko rajši te priznanja podelili letos. Prav tako bomo priznanja podelili zaslužni krajanom, ki svojim časom, svojo prizadevnostjo dajo nekaj več kraju, to v vaših sredinah spoznaje, vsak primeru pa tako v krajevni skupnosti, kot tudi v širšem kraju to znamo ceniti in se vam želimo danes nekako tudi zahvaliti na nek način. Včasih znamo potarna, da živimo nekje na jugu, da smo morda pozabljeni pri kakšni investiciji, pri kakem razvoju, ampak sam menim, da ni ravno tako. Saj smo v zadnjih letih uspeli kar povečati šolo, vrtec, tudi infrastruktura se gradi, tako da lahko rečem v ime, da se tukaj kar zahvalim občini, pa tudi mi, da nas slišijo, pa tudi, da znamo te pobude krajanov prenesti naprej in se dejansko kar nekaj razvija. Kaj je še za postoriti, ampak mislim, da bomo kar zmogli v naslednjih letih. No, tudi na športnem področju oziroma za rekreacijo se vse bolj skrbi. Tukaj lahko ugotovimo, da športni park se lepo vzdržuje. V letošnjem letu smo pridobili Ihansko, označili in tudi strasirali Ihansko krožno pot, tako da si v dobrih 11 km hoje lahko pogledate vse Ihanske znamenitosti, tako sakralne objekte, tako da je tudi tukaj kar nekaj lep napredek. Se pa tudi premik dogaja ob tej rekreacijski osi ob Kamniški Bistrici. Zdaj, mislim, koliko po obljubah bomo že lahko pozno jeseni se sprohodili tako od začetka preloga do meje z Dolom, kjer je že pot v zadnjih tednih bila zgrajena, tako da bomo tudi tukaj izboljšali pogoje za našo rekreacijo. Pa tudi tisto bomo rekli, kar nam je dalo nekaj energije v teh zadnjem letu, se smo se s marsikom si se srečal, ki se prej nikoli nisi, pač na sprehodu, na kakšnem dogodku, pač dogodku nima, pa smo se druge srečevali. Tako, na koncu bi se še malo dotaknil vloge dr. Antona Breznika, samo za naš kraj, ti širši njegov vpliv za Slovence bo podal slavnostni govornik.
Zagotovo pa bi Breznik ponesel naše ime Hana širom Slovenije, zato tudi od 2001 naprej praznujemo njegovo rojstni dan kot naš krajevni praznik. Pred leti smo začeli z prireditvijo Ihansko tržnico, ki se je kar dobro prijela. Skozi leta se je malo spreminjala, tako se scenarijom, tako z obiskanostjo, ampak bistvo je bilo vedno doseženo, to, da smo se počastili krajevni praznik, počastili dan rojstva dr. Breznika in seveda se zahvalili zaslužnim krajanom z priznanji. Tako da na koncu bi se vsem skupaj zahvalil, da ste se zbrali danes. Zaželim vam lep nadaljevanje večera, hkrati vas pa povabim na jutrišnji raziskovalni pohod, ki ga organizirata Kulturno društvo in Turistično društvo Ihan, pa seveda na slovesno spominsko mašo v nedeljo na našo farno cerkev. Lep večer še naprej. Najlepša hvala, gospod Sojer, za nagovor. Banda Citrarska in Klemen Torkar pa so pripravljeni, da bodo izvedli naslednjo skladbo. Domovini. Večer, kot je nocojšnji, je že sam po sebi prežet slavnostnimi občutki in zato z veseljem napovedujem in vabim našega slavnostnega govornika, doktorja Kozmo Ahačiča. Izvolite. Dobar večer. Spoštovane Ihanke, spoštovani Ihanci, danes proslavljamo 140. obletnico rojstva velikega jezikoslovca Antona Breznika, hkrati pa proslavljamo tudi 30. obletnico samostojnosti Republike Slovenije. Sam bom danes govoril predvsem o jeziku. Ljudje smo navezani na okolje, kjer živimo. In jezik je eno od osnovnih orodij, ki takšno navezavo na okolje tudi omogoča in uspodbuja. Čeprav v bolj formalnih položajih ljudje uporabljamo knjižni jezik, nam je vendarle lepo slišati domačo govorico kraja, kjer živimo. In to ne glede na to, ali smo tu samo kratek čas ali vse od svojega rojstva. Morda se je tudi zato Anton Breznik rad vsako nedeljo vračal v Ihan, kjer je maševal. Tu se je počutil razumljenega, čeprav je segal dlje in više.
Čeprav je s svojim delom na slovnicah in pravopisu ter v jezikoslovju nasploh bistveno zaznamoval slovenski jezik prve polovice 20. stoletja. Njegova slovnica je bila kot tako rekoč edina šolska slovnica uporabljena po vsej Sloveniji od njene druge izdaje naprej. Prva izdaja nosi letnico 1916. Če si torej hodil v šolo, si poznal Antona Breznika. Tudi njegov pravopis, ki je izšel leta 1920, je bistveno zaznamoval slovenščino naslednjih 40 let in vplival tudi na današnje pravopisne rešitve. Skupaj s Franom Ramovšem, jezikoslovcem, po katerem nosi ime naš Inštitut za slovenski jezik, kjer sem zaposlen, sta izdala še dva pravopisa. Enega leta 1935 in drugega dve leti kasneje. Oboje brez bistvenih sprememb glede na prvotna Breznikova pravila. Morda je tu na mestu vprašanje, zakaj so jezikoslovci sploh pomembni? Zakaj lahko možu, kot je Anton Breznik iz Ihana, še po tolikšnem času pripisujemo tako velik vpliv? Na to vprašanje lahko odgovorimo, če sežemo še nekoliko dlje in se vprašamo, zakaj sploh imamo slovnice in pravopise. Če bi sodili po naših šolskih občutkih, ko se učimo slovnice in pravopisa, bi morda pomislili, da gre za nekaj, kar nam otežuje življenje. A povod za pisanje slovnic in pravopisov je v resnici ravno obraten. Če se ljudje želimo razumeti tudi v najsubtilnejših odtenkih jezika, če želimo biti prepričani, da nas bo razumel tudi nekdo, ki ga ne poznamo dobro, potem potrebujemo knjižni jezik. Knjižni jezik pa ni nekaj, kar bi obstajalo samo po sebi, že od nekdaj. To je po izvoru vedno umetna tvorba in nikoli dobesedni zapis kakega narečja, govora ali druge oblike govorjenega jezika. Knjižni jezik je dogovor. Če se torej želimo čim lažje sporazumevati, če želimo, da bi bilo naše življenje bolj polno, jezik je namreč osnovno orodje, ki ga uporabljamo mnogo dlje časa, kot na primer avto, pa za avto kar nekaj časa recimo skrbimo, potem potrebujemo opis takšnega jezika. In ta opis nam ponuja slovnica. Verjetno vsi pišete SMS-e, morda celo v pogovornem jeziku, v slengu. In če jih pišete v pogovornem jeziku, potem opažate, kako je to včasih, kako to včasih sabo prinese nenavaden občutek, ko nezavedno razmišljamo, kako bomo kaj zapisali, če ne zapišemo knjižno. Zapisovanje pogovornega jezika namreč nima pravil. Vloga pravopisa v knjižnem jeziku pa je ravno ta, da nam ob pisanju ne bi bilo treba preveč razmišljati. Da bi lahko pisali čim bolj avtomatično in da bi ob tem vedeli, kako moramo pisati, da nas bodo drugi ne samo razumeli, ampak tudi imeli o nas neko ustrezno mnenje. Pravopis torej obstaja zato, da nam je lažje. Jezik bi lahko primerjali z obleko. Z njo dajemo in z njim dajemo ljudem okrog sebe vtis o tem, kdo smo in kdo hočemo biti. Mladi se radi oblečejo v izzivalne obleke in zato tudi radi uporabljajo sleng, jezik, s katerim se upirajo starejšim. Če gremo na pivo ali sok ali kavo,
uporabljamo sproščen jezik in se s tem tudi oblečemo v neka nevidna sproščena oblačila. V javnosti pa si včasih nadenemo suknjič, tako da uporabljamo knjižno slovenščino. Bolj kot je izbrušena, boljši kroj obleke smo si nadeli. Slovnica in pravopis, pa tudi seveda slovarji, nam zato dajejo svobodo v jeziku. Pomagajo nam izbrati vsakemu trenutku primerno obleko za naš jezik. V današnjem času delamo slovenščini veliko krivico. Nočemo in nočemo se sprijazniti s tem, da je skupaj z osamosvojitvijo tudi slovenščina postala odrasel jezik. Skozi vso zgodovino so se jezikoslovci, tudi Anton Breznik, za slovenščino borili, zato ker njen obstoj ni bil zagotovljen z državo. Hkrati pa so skušali slovenščino čim bolj oblikovati, obrusiti, da bi bila kos svojim nalogam v prihodnosti. Vedno so se prilagajali času. Breznik je bil celo ravno zato, kdaj pa kdaj pripravljen spremeniti celo svoje jezikoslovne poglede, da bi šel v tek s časom, da bi nam bilo lažje. V današnji slovenščini se je situacija glede na prejšnja desetletja spremenila in to bomo morali sprejeti. Slovenščina je odrasla, postala je živ, dinamičen jezik, ki ni več v puberteti, ko bi potrebovala stalno vzgojo, kritiko in popravljanje. Vstopila je v zrelo dobo, ko živi zelo večplastno, tako na področju knjižnega kot pogovornega jezika na televiziji, radiju in tako naprej. Slovenščina danes ni več ogrožena, ni več v stanju boja za svoj obstoj. Slovenščina je v stanju, o katerem so sanjali vsi slovenski rodovi 100 in 100 let nazaj. Mi živimo njihove sanje. In tako so videti sanje. Še nikoli nismo imeli v slovenščini tako veliko nadvse kvalitetnih besedil v najvišji možni slovenščini. Ker pa je slovenščina odrasla in ker se je uporabila v nadvse raznovrstnih besedilih, seveda zlahka najdemo tudi primere slabše, okornejše slovenščine. Ampak to ne pomeni, da maksimalno kvalitetne slovenščine ni več kot nekdaj. Naš odnos do slovenščine, predvsem odnos starejših generacij, se je znašel s tem, ko je slovenščina odrasla, ko ni več pubertetnica, ki bi jo nenehno vzgajali pred zagato. Čutimo, da se s slovenščino nekaj dogaja, ni nam jasno kaj in mučimo se v tem. S tem si lahko razlagamo nenehno potrebo po obrambi slovenščine, po javnih debatah na temo slovenščine, po nenehni politični podpori slovenščine. In na drugi strani realno stanje, kjer raziskovanje, opisovanje in poučevanje slovenščine zastaja, ker v ta področja enostavno ne vlagamo dovolj denarja in ker jim ne namenjamo dovolj znanjem podprte pozornosti, kjer slovenščino dobesedno rinemo na obrobje, zato ker smo na tej deklarativni ravni še vedno tako zelo zaskrbljeni zanjo. Za razumevanje jezika namreč najprej potrebujemo ljubezen do jezika. Tako v slovenščini kot tudi v mnogih drugih jezikih, sam sem na primer enako kot Breznik,
No, on je bil še teolog, ampak bil je pa tudi slovenist in latinist. No, in tako slovenščini, kot tudi v mnogih drugih jezikih, ne ločujemo več med dvema temeljnima pomenoma, ki jo je imela beseda ljubezen v antiki, v latinščini, v grščini. Današnja beseda ljubezen namreč vsebuje oba pomena, ki so ju v antiki dosledno ločevali. Na eni strani eros, amor, torej ta telesno-čustvena ljubezen, in na drugi strani agape ali caritas, ljubeča skrb za drugega. In medtem, ko na drugih področjih življenja verjetno celo preveč izpostavljamo pomen erosa, ravno zdaj se cela Evropa ukvarja s tem, pomen skrbi za sočloveka, torej agape, pa zanemarjamo, je v jeziku prav obratno. Vsi bi zanj vsaj na videz skrbeli. Vsi bi ga poslali na caritas. Manjka pa nam ta brezpogojni eros do jezika. Ljubezen do jezika, ki poleg skrbi zanj, ne vključuje tudi erosa, torej sposobnosti, da imamo svoj jezik brezrazumsko radi in da v njem uživamo, se namreč prehitro spremeni v sovraštvo do namišljenih in realnih napak v jeziku. Kar naenkrat nas začne vse v zvezi z našim jezikom, z našim osnovnim življenjskim orodjem motiti. Motijo nas napake, sovražimo javne osebe, ki ne uporabljajo jezika, kakor bi si mi želeli, moti nas jezik mladih, moti nas jezik pisateljev in pesnikov, ki se igrajo z mešanjem zvrsti, zlagoma nas moti večina jezika, moti nas slovenščina. Veliko skrb, torej to agape, caritas, posvečamo tistemu, kar smo sami določili kot nek namišljeni ideal knjižnega jezika, hkrati pa smo do vsega, kar našega, torej nerealnega, ideala ne dosega, pa je tudi slovenščina, grobo sovražni. Pomankanje našega erosa, amorja do slovenščine, lahko zelo hitro nadomesti sovraštvo do slovenščine. Pa vendar je jezik v vseh svojih zvrsteh, od narečja, pokrajinskih posebnosti, do pogovornega jezika, z vsemi svojimi odstopanji od norme in slednjič do knjižnega jezika, lahko kakor glasba. Ima svoj zven, ima svoje akorde, pa tudi grdo zveneče disonance. Če znamo vse to občudovati v glasbi, zakaj ne bi tudi v jeziku? Mi pa mislimo, da skrbimo za jezik, če kot policaji bedimo nad vsako napako, nad vsakim nepozorno izgovorjenim glasom, nad vsako rabo slovenščine v obliki, ki je za določeno situacijo neprimerna. Na stotine tovrstnih, že skoraj da sovražnih pisem, se zgrinja ustanove, kot so Inštitut za slovenski jezik Frana Ramovša, ZRC SAZU, na RTV Slovenijo in podobno. Pisem polnih neotesanega sovraštva, jeze in vzvišenega pridiganja o tem, kakšna bi morala biti slovenščina. Od mene kot jezikoslovca in od vseh mojih kolegic in kolegov pričakujemo, da jih bomo v tem neotesanem sovraštvu do slovenščine podprli in se borili za lepo slovenščino, takšno, kot je bila nekoč, ali takšno, kot bi morala biti, brezhibna, večinoma pa le na videz v skladu s priročniki, le na videz v skladu s pravopisom. Žal največkrat zgolj v skladu z nekimi nezapisanimi
predsodki, ki sploh ne držijo in ki so jim jih v glavo vcepili starejši sovražniki slovenščine, ki jim nekateri pravijo puristi. Na srečo je vedno več pisem tudi popolnoma drugačnih in z njihovo pomočjo lahko z dobro voljo in brez grenkega priokusa rešujemo tisto, kar so pa prave jezikovne zadrege. Če želimo skrbeti za slovenščino, potem se moramo vanjo najprej zaljubiti. Šele na to bomo svojo slovenščino lahko izkoristili do najvišjih lek, jo napolnili z znanjem, ki seveda je potrebno, in s čustvi. In konec koncev navdušili mlade in najmlajše za njeno rabo v sodobnem svetu. Mar res pričakujemo, da bo mlade z ljubeznijo do slovenščine navdalo naše iskanje nepomembnih napak in naše zgražanje nad mladostniškim slengom in obratno? Koga ne bi navdušenje nad svojim lastnim jezikom kar pognalo v razmišljanje o njem, v odkrivanje priročnosti tistega dela slovenščine, ki mu pravimo knjižni jezik, in na to v urjenje v njeni slovnici in pravopisu, v učenje. Znašli smo se v položaju, ko se nekateri mladi ravno zaradi takšnega odnosa do slovenščine počutijo varneje v angleščini, v tujem jeziku, kakor v domačem. Čas se je spremenil, zato se mora z njim spremeniti tudi jezikoslovni pogled. In tu je vrstni red bistven. Najprej ljubezen, nato znanje. Če tega vrstnega reda ni, je tudi v zreli dobi skrb za jezik prisiljena. Se poznate direktorje, na primer, ki z namrščenim obrazom rečejo, no pa dajmo še tole lektorirati, da ne bo težav. Ne? Ali pa uradnike, ki nekoliko preplašeno pojasnijo ali celo zapišejo, gradivo še ni lektorirano. Kar v okolju, kjer nekega erosa do jezika ni, pomeni, nad jezikom se boste lahko zgražali kasneje, ko plačamo osebo, nad katero se boste lahko zgražali. Skrb za jezik brez nekega čustvenega odnosa na eni strani pa povzroča popolno brezbrižnost do jezika na drugi strani. Naj to razložim malo nadrobneje. Predstavljamo si, da imamo pri odnosu do jezika dva skrajna pola ljudi. Prvi pol skrbi za jezik. Saj misli, da skrbi za jezik, vendar je poln strahu pred jezikom. To so ljudje, ki vidijo povsod v jeziku meje in namišljena pravila, prepovedane besede. Tisti, ki so prepričani, da so lastniki vedenja o tem, kaj je lep jezik. Naj se še tako strinjajo s tem, da jezika ne smemo sovražiti, jim vedno odzvanjajo naučene omejitve. Ne smemo reči tako, ampak moramo reči tako. Ni prava ta beseda, ampak moramo uporabljati samo to besedo. Pri tem mešajo realne jezikovne napake, ki jih seveda moramo preganjati, z namišljenimi prepovedmi, ob katerih se lahko vsak jezikoslovec samo nasmeje. In tudi mi, če gremo pogledati v slovarje, v priročnike, vidimo, da z neko besedo, ki jo radi naučeno preganjamo na tak način, ni nič narobe. Ujeti so v neresničen svet lepega jezika, kakor so jim ga nekdaj naslikali, če se malo slikovito izrazim, jezikovni rablji. Ne zavedajo se, da so postali zgolj njihove žrtve in prevzeli vlogo novih rabljev.
ne znajo pogledati v slovarje in druge priročnike, na podlagi katerih bi lahko hitro ugotovili, da gre v slovenskem knjižnem jeziku pri večini njihovih prepovedanih besed in besednih zvez v resnici za sopomenke, za različne možnosti v jeziku, za izbiro na ravni okusa. In tisto, kar zveni slabo njim in je pri tem zvenelo slabo njihovim rabljem, jih spravlja v jezo, bes, obup in neko lažno zaskrbljenost nad jezikom. Ta pol hitro povzroči drugi pol, ki je žrtev prvega. To so ljudje, ki jim je za jezik vseeno. Obupali so. Naj si so se sprva še tako trudili s svojim jezikom, vedno so se našli člani prvega pola, ki so jim povedali, da je z njihovo slovenščino vse narobe, z njihovo pisavo vse narobe, z njihovim pravopisom vse narobe. Člani tega pola prenehajo skrbeti za slovnično in pravopisno pravilnost knjižne slovenščine, ker imajo občutek, da vedno naletijo na betonsko pregrado, ko jim nekdo pove, da je z njihovim jezikom vse narobe. Prepričani so, da so poznavanje pravopisa, osnovnih slovničnih pravil in izbira ustreznih besed nekaj za njih nedosegljivega, da slovenščina pač ni zanje. Prepričani so, da jezikovni priročniki, na primer slovarji, slovnice, pravopisi, niso namenjeni njim, da lahko v knjižni slovenščini pišejo samo strokovnjaki, samo posvečeni, da je jezik nasploh nekaj, kar ni za njih, da je slovnica nekaj, kar ni za njih, zaradi česar jim postane vseeno, kakšna je njihova slovenščina. Takšno stanje ni značilno samo za slovenščino, ampak pri nas smo ga v zadnjih desetletjih prignali do skrajne sprejemljive točke. Nič čudnega ni, da vedno večji delež tistih, ki skušamo živeti, govoriti, brati in pisati nekje med obema poloma, prehaja v pol brez brižnežev. V pol, ki se varneje počuti, če zapisuje pogovorni jezik, kakor knjižno slovenščino. Morda je ravno zato poletni čas priložnost, da se znova zaljubimo v slovenščino. Da odmislimo morda za nekaj dni skrb zanjo in prisluhnemo lepotam, ki nam jih podarja. Jezik je del nas. Jezik nas še kako določa. Zato jezik ni samo skupna last, je tudi sestavina vsakega nas od nas kot posameznika. V jeziku spimo, v jeziku razmišljamo, v jeziku molimo, v jeziku smo. Ne? In zato imamo pravico in dolžnost tudi sami razmišljati o svojem jeziku, tudi če nismo jezikoslovci. Če se bomo van zaljubili, ne bomo zanj skrbeli manj, skrbeli bomo bolj, ampak drugače, z razumevanjem in z blagohotnostjo, ne z jezo, strahom in sovraštvom. In kje je tu vloga jezikoslovcev? Povzročati premike v dojemanju jezika ni enostavno. Jezik je osnovni del vsakega izmed nas, zato se sodb in predsodkov, ki smo jih glede jezika oblikovali v mladosti, pozneje zelo težko znebimo. Tu smo si jezikoslovci in ostali, ki uporabljajo jezik, v vsakdanjem življenju in vsakdanji rabi jezika pravzaprav zelo podobni. Oblikujemo si nabor pravil, ki jih pomešamo z lastnimi izkušnjami v jeziku in temu pravimo jezikovni občutek.
Pretekla desetletja je bil takšen občutek, zaznamovan predvsem z vse prisotnim strahom pred jezikovnimi napakami v slovenščini. In ta strah še vedno vlada med starejšimi generacijami. Hkrati je bil zaznamovan z mitom o tem, da smo jezikoslovci, še zlasti slovenisti, nekakšni sodniki, ki po lastnem trenutnem preblisku odločamo, kaj bo v knjižnem jeziku prav in kaj ne. Tak občutek se še vedno zrcali v reakciji, ki jo doživljam, kadar se kot jezikoslovec srečujem z ljudmi. Začnejo se mi opravičevati, da ne govorijo dovolj pravilne slovenščine ali celo, da slovenščine ne znajo. In to se mi zdi žalostno. Kako naj ljubimo jezik, če se ga bojimo? Zato skušamo danes jezikoslovci biti čim bolj v stiku z ljudmi. Na Inštitutu za slovenski jezik imamo jezikovno svetovalnico, kjer rešujemo številna jezikovna vprašanja in jezikovne zadrege. Vsak si jo lahko ogleda, vsak lahko vpraša in čisto vsakemu odgovorimo. Morda boste v njej tudi vi našli odgovor na kaka vaša vprašanja, dileme. Jezikoslovci že dolgo nismo več zapovedniki, ukazovalci, ampak smo svetovalci. Nismo, če se tako izrazim, psi, ki grizemo, ampak smo psi vodniki. Hkrati smo omogočili z internetnima portaloma Fran in pred dnevi tudi s portalom za mlade Franček, da so vse informacije o besedah, pravopisu in slovnici na lahek način dostopne vsakomur. Prizadevamo si tudi zato, da bi se slovenščina čim bolje razvijala v sodobnem svetu, ki so ga tako zelo spremenile sodobne tehnologije, zlasti internet. Pred kratkim sta ravno zato išli novi slovenski šolski slovnici in ravno ta mesec začenja izhajati nova serija povsem sodobnih učbenikov za slovenščino za srednje šole, prilagojenih sedanjemu času. V prihodnost gledam zato z velikim optimizmom, če gledam kot jezikoslovec. Slovenščini se po mojem zelo dobro piše. Imeli jo bomo vse raje, uporabljali jo bomo vse več, zlasti zato, ker nam bo tako imenovano strojno prevajanje čez čas omogočalo celo to, da bomo govorili slovensko, sogovornik pa nas bo slišal v češčini, poljščini, finščini, pa tudi angleščini. Ob današnjem prazniku vam želim veliko ljubezni do slovenščine, veliko samozavesti v slovenščini, predvsem pa to, da nas ne bi bilo več strah jezika. Biti prebivalec Ihana, rojstnega mesta velikega jezikoslovca Antona Breznika, vam je lahko pri tem še dodatno spodbudo in vas navdaja s še večjo samozavest. Naj bo zato in tudi zato današnje praznovanje čim bolj veselo. Hvala. Thank you.
svet, je lepše je kot doma. Se skrivo v daljave zazrem, prekričal dolin gora, v daljavi še modro morje uzrem, je lepše je kot doma. Slovenija, odkud lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugot kot le doma. Povej še oblaček ti bil, obhodil že vsi svet, je lepša dežela še kje, kot naša, kjer sem doma. Je vetrič veselo zapel, preletel je prek sveta, a takih lepot ni našel nikjer, od tule, kjer sem doma. Slovenija, odkud lepote tvoje, pozdravljamo te iz srca in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugot kot le doma. Lepa in seveda velika hvala gospodu Ahačiču za pomenljive besede, za sporočilo, ki nam ga je namenil. V veliko veselje mi je, da lahko nocoj poudarimo tudi nekaj izstopajočih posameznikov in združenj, ki so posebej zaznamovali naš kraj in življenje v njem. Vabim predsednika sveta krajevne skupnosti Ihan, gospoda Branka Sojarja, da podeli priznanja. Priznanje za mladega športnika leta prejme Tadej Repnik. Tadej se z biatlonom ukvarja že od svojega 8. leta. Kljub letošnjim neugodnim razmeram zaradi korone se je tedaj na podlagi odličnih rezultatov uvrstil v mladinsko biatlonsko reprezentanco. Najbolj izstopajoči rezultati so prvo in drugo mesto na tekmah alpskega pokala ter skupna zmaga alpskega pokala za sezono 2020-21. Državna prvenstva so zaradi ukrepov potekala le v članski kategoriji, je pa tedaj na koncu sezone osvojil skupno prvo mesto med mlajšimi mladinci za pokal Slovenije 2020-21, prav tako kot tudi leto poprej. Priznanje za športnika leta prejme Matic Repnik.
Matic Repnik je član slovenske mladinske biatlonske reprezentance in trenira biatlon že 11. leto. Skozi leta se je kazal njegov konstanten napredek, saj je redno posegal po medaljah na državnih prvenstvih, že tudi v mlajših kategorijah. V letu 2020 je osvojil dve državni prvenstvi ter slovenski pokal v kategoriji mladinci ter na mladinskem svetovnem prvenstvu osvojil posamično 11. mesto in 4. mesto z mladinsko štafeto. Zadnjo sezono je tekmoval v članski kategoriji, katere pa zaradi zdravstvenih težav ni v celoti dokončal. Kljub temu je dosegel 2. mesto med člani absolutno na državnem prvenstvu. Bronasto priznanje krajevne skupnosti Ihan prejme Balinarski klub Tabor Ihan. Lani je svojo 30-letnico delovanja zaznamoval balinarski klub Tabor Ihan. Leta 1990 je Franc Hribar s svojimi balinarskimi prijatelji v Ihanu začel izgradnjo balinišča. Sprva odprto balinišče jim je 8 let poznaje uspelo pokriti, pred 2 letoma pa tudi opremiti z reflektorji. Sprva so člani balinarskega kluba Tabor Ihan začeli igrati v 3. ligi. Njihov največji uspeh pa je bila uvrstitev v 1. ligo. Danes je v klubu skoraj 50 članov, ki vsako leto v občinskem prazniku pripravijo že tradicionalni turnir v balinanju. Bronasto priznanje krajevne skupnosti Ihan prejmeta Meta Zupan in Igor Zupan. Kregala, ki je bolj zasluge. Igor, če za tebe, z učitvijo, pa tudi tvojo roko. Zakonca Meta in Igor Zupan sta zelo aktivna člana smučarskega kluba ter starša 2 tekmoval, Kneže in Eve, v disciplini tek na smučeh in biatlon. Meta in Igor svojo aktivnost izkazujeta predvsem pri pripravi ter organizaciji tekmovanj v teku na smučeh, biatlonu in tekmovanj s tekaškimi rolkami, ki so v organizaciji SK Ihan. Poleg navedenih nalog, Igor izvaja tudi pomoč pri zagotavljanju sponzorskih sredstev, medtem ko Meta vsako leto izvaja tudi zdravniško oskrbo na tradicionalnih tekmovanjih na tekaških rolkah v Ihanu. Bronasto priznanje krajevne skupnosti Ihan prejme Franci Vodnov. Hvala za vse, kar narediš, za političen narediš v kraju, vsem svojim sosedom. Verjamem, da je zelo zasluženo priznanje, da vsi ga čakal, ampak verjamem, da bo že skitev v Srbojne tekašnje. Franci Vodnov je že dolgoletni član turističnega društva in v vseh teh letih mu nikoli ni bilo težko žrtvovati svojega prostega časa za sodelovanje v društvu. Franci Vodnov je vedno pripravljen pomagati pri organizaciji raznih prireditev v našem kraju, katere prav z njegovo pomočjo vedno dobro izpeljemo. Kot dolgoletni član turističnega društva ima dobre ideje, kako neki dogodek še izboljšati, njegova dobra volja pa vpliva pozitivno na vse ostale člane. Bronasto priznanje krajevne skupnosti Ihan prejme Primož Orešek. Primož
potrebno skupnosti, ki želimo kar to priznanje. Ni treba govoriti, kjer ga društva si, ker si dokazal, to je tvoje društvo, kam bi srce daje dolgo časa. Kot moj podpoveljnik, tudi v takem primeru si vedno desna roka, ko mi pomaga. Seveda, z predmetom si pa prevzel pogumo turistično društvo vsem. Prvi rezultat, oziroma smo že vidni, velik je viden zdaj v samem Breznikovem parku, ki so ga zelo lepo pač uredili v pomoči svetečarne stavne, tako da hvala za vse delo, pa mi da bo še veliko ložil za hitre, pa še za vse skupaj. Trudimo se. Hvala. Čekaj. Primož Orešek je pristopil k prostovoljnemu gasilskemu društvu IHAN v letu 1983 še kot otrok in je tako v društvu prisoten že 37 let. V društvu je v funkciji podpoveljnika in tako po potrebi uspešno zamenjuje poveljnika in njegovega namestnika na vajah, usposabljanjih in intervencijah. Že vrsto let pa je tudi član upravnega odbora društva. Dejaven je tudi v turističnem društvu IHAN, kjer opravlja funkcijo predsednika in je vselej prisoten v narodnih nošah v kraju in širše. Bronasto priznanje krajevne skupnosti IHAN prejme Brane Šimenc. Hvala za vse, hvala za kvaliteta prispeve v zadnjih krajevcah. Mislim, da se jih bomo lahko s ponosom to sredino spravili doma. Pa jo, če večkrat prebrali, pa da se tudi našim zanamcem dal veliko istočiti, zakaj Breznika spoštovati pa seveda tudi tebe, ker si to vnikalno naredil. Hvala. Brane Šimenc je pred 10 leti sprejel prošnjo, da bi prevzel skrb za Breznikovo zbirko. Nalogo opravlja srčno in strokovno. Breznikovo materialno in intelektualno zapuščino je predstavil že mnogim skupinam in posameznikom, vedno je na razpolago tudi, ko je priložnost velikega ihanca in njegov pomen predstaviti otrokom. Hkrati pa je zbirko uredil, poskrbel za zaščito najbolj občutljivih dokumentov in vanjo vključuje nove. Brane Šimenc je zgled odgovornega in naklonjenega odnosa do dediščine kraja in do sokrajanov. Srebrno priznanje krajevne skupnosti IHAN prejme Dušan Sojer. Dušan Sojer se je v prostovoljno gasilsko društvo IHAN včlanil v letu 1986 in je tako aktivno povezan z našim društvom že 34 let. V društvu je v funkciji namestnika poveljnika in ga strokovno, predano in uspešno zamenjuje na vajah, usposabljanjih in intervencijah. Prav tako je dolgoletni član upravnega odbora društva. Vselej je prisoten na delovnih akcijah ter nepogrešljiv na tradicionalnih veselicah. Pogosto je prisoten tudi na redarskih službah in drugih dogodkih v kraju. Z obilico znanja in svojimi dolgoletnimi izkušnjami uspešno sodeluje z mlajšimi v enoti ter jim predaja vse to, česar se je z leti naučil. Zlato priznanje krajevne skupnosti IHAN prejme Smučarski klub IHAN. Velikrat se veselili naših zmah, skupnih, verjamo pa, da pač to pa ni vaš klub, oziroma pa so vsi potegnili samo po IHAN-u, po Sloveniji, ampak širom se vstavili. Mimo Kremen pa Jure pa Peter sta veliko naredila, zdaj imamo tam dva mlada fanta, oziroma še več mladi fanta. Samo tako naprej. S
Smučarski klub Ihan je bil ustanovljen leta 1950, takrat še kot sekcija TVD Partizan Ihan, pozneje se je preoblikoval v klub, ki je združeval discipline smučarski tek, smučarski skoki in kombinacija. Največje zasluge pri ustanovitvi in vodenju kluba je imel Ihanec Franc Rak. Poleg že omenjenih disciplin se je v klubu začel razvijati še biatlon. Tako se je začela zlata doba ihanskega biatlona in teka, ki traja še danes. Rezultat odličnega vodstva, trenerjev in tekmovalcev so vrhunski rezultati na olimpijskih igrah, svetovnih prvenstvih, državnih prvenstvih in še bi lahko naštevali. V zadnjih letih dajejo v smučarskem klubu Ihan velik poudarek na mladinske selekcije. Zlato priznanje krajevne skupnosti Ihan prejme nogometni klub Ihan. Začetek nogometnega kluba Ihan sega v leto 1930, ko so trije ihanski zanesenjaki sklenili, da je čas za ustanovitev nogometnega kluba. Tako so Janez Gregorin, Janko Gregorič in Drago Kovič začeli zgodbo, ki traja še danes. Klub neprestano raste v vseh selekcijah in se lahko pohvali z lepimi rezultati. Kot največja uspeha nogometnega kluba Ihan se štejeta uvrstitev v polfinale slovenskega pokala leta 1992, kjer se je Ihan pomeril z ljubljansko Olimpijo, ter leto 2005, ko se je Ihanu uspelo uvrstiti v tretjo slovensko nogometno ligo. Tekme ihanskih nogometašev so na domačem igrišču vedno dobro obiskane. Vodstvo kluba z odlično ekipo skrbi za dobre pogoje, zato se za svetlo prihodnost nogometa v Ihanu ni treba bati. Slow.
oči, a sem jaz ihanec? Ja, si. Tukaj živiš. A sem kaj bolj ihanec, ker si tudi ti ihanec? Mislim, da ne. Mogoče ti je lažje biti ihanec, ker ti lahko kaj več povem, ker so tvoji predniki že vsaj nekaj 100 let živeli tu. Ampak to, koliko se boš čutil ihanca in ali te bodo tudi drugi imeli za ihanca, je odvisno od tebe samega. Od tega, kaj boš ti dal kraju in njegovim ljudem. Ali boš živel v ihanu, ali tudi z ihanom in z ihanci. Koliko časa pa so ihanci že v ihanu? Ihan je zagotovo star vsaj 800 let, pa verjetno še precej več. In se je preimenoval še kako drugače, samo da ne vemo kako. Vemo, da je bilo na Ajdovščini, tamle gor, gradišče, to je majhno utrjeno naselje ljudi, ki so tukaj živeli še preden so prišli Slovani. In še prej so bili tu Rimljani in je šla tu čez Rimska cesta. In še prej so bili ljudje, ki so v Dobravi pustili bronasto sekiro. In še davno prej so bili ljudje, ki so živeli tu v kameni dobi. Tam med Dobovljami in Oklim so pred 50 leti našli njihovo prebivališče. Ampak o teh ne vemo veliko. Zelo malo. Več pa vemo o tem, kaj se je dogajalo pozneje. In imamo na taboru še ostanke proti turškega obzidja okoli cerkve. In vemo, da je bil Ihan nekoč tudi strašno revna vas. Sta že slišala za ihanske plevca? Ja, da so bili ihanci tako suhi zaradi lakote, da so se med poplavo 3 ihanci in 1 psica rešili, tako da so se držali 1 pleve. Kaj pa je ta slika? Takole so šli pa pred 90 leti fantje k vojakom. Slikali so se pa pred Navžarjevo gostilno. Kaj pa je to? A ni to naša mama, ko je bila še otrok? Je, v narodni noši, čisto na desni. V Ihanu smo imeli veliko prašičjo farmo. Veljala je za najbolj moderno v Evropi. Zato jo je jugoslovanski predsednik Tito pokazal sovjetskemu predsedniku Hruščovu. Sovjetska zveza je bila prej, zdaj je, če malo poenostavim, Rusija. Si lahko misliš, da je bila pomembna ta farma, če so jo s ponosom kazali predsedniku največje države na svetu? Pa imamo še precej stare slik, ne? Imamo. Starejše in novejše. Kraj se s časom spreminja. To vidim jaz, to bosta videla tudi vidva. Lahko nekaj teh slik pogledamo. Dovolite mi, da vas še enkrat povabim k jutrišnjemu in nedeljskemu dogajanju. Jutri si bo mogoče ogledati nekaj ihanskih znamenitosti, v nedeljo ob 10 pa bo v župnijski cerkvi spominska sveta maša. Vljudno vabljeni. Preden zaključimo, pa na oder vabim še našega dragega in cenjenega prijatelja gospoda Matjaža Brojana.
Matjaž je dal pobudo in prispeval veliko večino gradiva za nastanek Breznikove spominske zbirke. Tudi danes ima nekaj, s čimer bo obogatil to zbirko, zato se bo pridružil tudi gospod Brane Šimenc, skrbnik Breznikove zbirke, ki pa prav tako ne prihaja praznih rok. Prosim. Dobro večer. Vsaj tri vzroki so, da vas lahko zelo lepo pozdravim. Prvi je tale slamnik, ki je ihanec. Pred 300 leti so ihanci prvi sešili ročno slamnik, če tudi se kje druge šopirijo, da je nastav kje druge, ima kamnik, ima slamnik svoje poreklo tu v Ihanu. Druga reč, ki bi jo hotel povedati. Zato sem se tudi nocoj ta slamnik del na glavo. Druga reč, ki bi jo hotel povedati, je ta, da se jaz počutim Ihanca, moje korenine so v Ihanu. Moja stara mama je bila Petavarjeva z Ihana, Marija Flerin, rodila je 7 otrok, eden od njih je bil France, moj oče, in te korenine imam jaz v Ihanu. Zato sem se tudi odločil, da svojo zbirko, jaz sem še kot mlad študent začel iskati prav zaradi ihanskega gospoda, Pekletovega gospoda, njegova dela, no in to me je navedlo pač na zbiranje teh knjig. Tretja reč je pa prav povezana s tem gospodom Pekletovim gospodom, kot se je reklo po domače, da smo skupaj uredili z Branetom Šivencem to zbirko, ki jo pa nocoj želim nadgraditi s še eno knjigo, to je Dom in svet 1908, v kateri je Breznik objavljal na nadaljevanjih pomemben, zelo pomemben članek, pa pomembno raziskavo svojega dela, in sicer besedni red v slovenskem govoru. Zato je to pač pomemben prispevek. Krat bi rekel, da sem nocoj, da sem našel ali pa pri dobu dve take knjigi, nocoj pa ene nisem našel, ampak bo to priložnost, da je naslednjič, ko bo tale, taka priložnost prinesem in bomo naslednjič spet lahko dali v muzej še eno. Izročam Ihanu, skrbniku zbirke Branetu Šimencu, tole knjigo. Torej, Matjaž, seveda srčna hvala. Zelo sem vesel, da si nocoj med nami. Ne boš verjel, nocoj imam pa tudi jaz nekaj zate. V Narodopisnem inštitutu sem pridobil nekaj zapiskov, Breznikovih zapiskov slovenskih ljudskih pesmi, ki jih je zapisal v Ihanu. In nekaj teh so mi fotokopirali in ti bi z veseljem, da tudi Ihanci nekaj tebi damo, nekaj teh fotokopiranih pesmi ti z vsem veseljem izročam. Pa še nekaj. Matjaž je novinar in publicist in pisal je o marsičem. Zanimale so ga tudi etnološke teme in nekoč je zapisal tudi napisal članek o Svetem Miklavžu nad Šmartnom v Tohinjski dolini, ker se je tam odpirala stara mežnarija skupaj s prenovljeno cerkvijo. Jaz sem pa to reč nadgradil, sem pa v tej zadevi napisal knjigo, ki mu jo z veseljem izročam, tako kot tukaj nekje nadaljujem njegovo delo, sem tudi v tem na drugem področju nadaljeval in mu z veseljem izročam to knjigo, oblikoval jo je pa njegov dragi prijatelj. Torej, Matjaž, z veseljem ti to izročam. Oboje mi veliko pomeni, bi pa rad povedal, doktor Ahačič to tudi ve, da je bil
dr. Breznih, ko je bil še dijak, doktorju Štreklu, ki je bil profesor v Gracu, oziroma v slovensko se reče v Gradcu, mu je dobavljal iz Ihana mnoge ljudske pesmi, ki so izhajale na prelomu stoletja v snopičih, v mnogih snopičih. No in mu je iz Ihana Breznik, še kot dijak, dobavil 144, če ne 244, točno ne vem, pesmi, ki mu jih je posredovala Štučkova mama in druge gospe z tega konca, na različne teme, vojaške, ljubezenske in druge. No in ravno to me prav veseli, to darilo, da je, ker je ta dejavnost zbiranje teh ljudskih pesmi v Ihanu zaznamovala Breznika v mladih letih. Bi se lepo zahvalil za pozornost in izražam veliko veselje, da se je to zgodilo ob taki veliki obletnici, pa še hkrati na državni praznik je tudi prav lep. Ob tem je treba še dodati, da smo gospoda Brojana zaprosili, da se po koncu prireditve nekaj časa pomudi še v Breznikovi zbirki, skupaj z gospodom Šimencem, in tam komorkoli, ki ga bo to zanimalo, še kaj lepega pove in zanimivega, vabljeni, da izkoristite to ne prav pogosto priložnost. Preden pa končamo, se vnovič zahvaljujem našim glasbenim gostom, bandi Citrarski in Klemenu Torkarju. Lučki in Štefanu Jerman. Pa ekipi, ki je poskrbela za tehniko in množico praktičnih gradnikov, da tak dogodek teče, kot je treba. Organizatorjem, to so Krajevna skupnost Ihan, Kulturno društvo, Turistično društvo, Župnija Ihan in nenazadnje Javni sklad za kulturne dejavnosti Domžale. Iskreno se zahvaljujem slavnostnemu govorniku, doktorju Kozmi Ahačiču. In seveda vsem vam, dragi gostje, ki ste s svojim prihodom potrdili pomen spomina na doktorja Antona Breznika. Ja, tudi sami sebi lahko za vas. Za konec pa nam bo banda Citrarska predstavila še dve. Ljudsko pesem, kjerkol se midva srečava, in sicer prav varianto te ljudske pesmi, kot je bila zapisana v Ihanu. In za konec še našo šaljivo ljudsko ihansko himno, da nas bo z dobro voljo pospremila v zaključek večera. Hvala vsem in čudovit praznični konec tedna vam želim. Preden zapojemo, ne povem, da prvič izvajamo obe dve pesmi, ki jih boste zdaj slišali, tako da če pomagate, bomo hvaležni. In bi se zahvalil gospodu Branetu, ki sva se pred dvema dnevama slišala in upam, da ne bom delal napak. Ček poja žvrgoli, k sebi ga dneva veseli. Škrjanček poja v bile dan, da dviga hripjen plan. Kjerkol se midva srečava, prijazno se pogledava, še solzne najne sovači, vse to ljubezen stri. Kjerkol sem kvar,
gradu, kjer sem bil, še take nisem enker dobil, da vatko milga ličeca in usmilenga srca. Vatko milga ličeca in usmilenga srca. Breznik je šel med ljudi in on je govoril o tako imenovanem ljudskem jeziku, tako kot tudi danes pravopisec in slovničar gre v javnost in študira oziroma raziskuje jezik in ta jezik potem prinaša pravila za jezik iz te izkušnje, izhaja pri teh pravilih za jezik. In je v tem smislu bil pravzaprav dr. Breznik zelo sodoben jezikoslovni znanstvenik, ne? Jezikoslovec v tem smislu. Jaz lahko povem to, da ko sem pisal zdaj slovnico za osnovno šolo in za srednjo šolo, da je jaz sem to delal neposredno po tistem, ko sem na inštitutu uredil zbirko vseh slovenskih slovnic, skratka preštudiral sem slovnice od Bohoriča do danes in glavni zgodovinski vir za mojo slovnico je bil ravno Breznik, ker tu se vidi, da gre za slovnico, ki je zelo premišljeno enostavna, ker to ni preprosto. Najlažje je napisati zapleteno slovnico. Preprosto slovnico pisati je pa dejansko umetnost in če pomislite, da je Breznikova slovnica uspela po skoraj 60-ih, 50-ih, 60-ih letih Janežičeve slovnice, ne, je bil to res velik korak in to kljub temu, da je bil Breznik v resnici dokaj skromna osebnost. Nikoli se ni silil naprej, ampak se je vedno odlikoval z delom. Veliki ljudje so po navadi zelo preprosti. Ja. Jaz sem Janežič, jaz sem tudi. Ja. Ampak je bilo to povedano eno zanimljivost, ali pa to veliko humanost, ki jo je Breznik nosil v sebi. Tudi to povezanost.
ko, ne vem povedati dneva, ko so Nemci prišli in rekel v Škofove zavode, Jekličeve zavode, so prišli do, je bil ravnatelj, ali če ni bil direktor, skratka, in so rekli, v eni uri morate sprazniti. In on je šel do vsakega študenta in dijaka in je rekel, a imaš denar, za kam greš domov, a imaš kakšnega tukaj, da še prespavl v Ljubljani, pa to, vsakega. In v tem, ko so ga nasilno prijeli, da so ga izselili, je pozabil na svojo nedokončana dela in so se izgubili, a so se našli, ne vem. In so rekli, takrat v tisti naglici je imel en zaboj, en lesen zaboj, v katerega je dal nedokončane spise in v tistem odhodu, v tisti naglici, ko je skrbil za svoje dijake, tudi pospremil jih je in se je nekaj tega, kar je bilo že napolnjeno razgubilo. Ja, in za mlajše mogoče ena taka stvar, ki se mi zdi, da je zelo veliko prispevala tudi k temu, da je bil zelo dober učitelj, v srednji šoli je imel težave. Ni imel samih najboljših ocen. Ravno zato, ker se je iskal in je potem šele na fakulteti resnično postal najboljši. In zato je zelo razumel svoje dijake in je resnično dal, če si pa dober učitelj, pa resnično spreminješ svet. Jaz kot učitelj sem zelo slišal ali prebral to o njem, to mnenje, da učitelj nikoli nima pravice biti dolgočasen v razredu, ampak je dolžan pritegniti dijake in narediti uro zelo zanimivo. Mislim, da je to njegov sredo. Ja, zelo. Tako. Jaz bi se rad kot nekdani lastnik tega, rekel, večine tega, nekdani lastnik se zahvalil Branetu Štimcu za imenitno vodenje, urejanje in to. In mislim, da ima za oboki te nekdanje prekletove domačije, pogledajte, to je vzidan obok z nekdanje prekletove hiše. Na lehiši portal, ja. Portal mi rečemo temu štok. Potem je bilo to pri Johančku, ko sem bil jaz utrojen v tej hiši. A res? Ja. Pa tudi mogoče v tisti sobi, ki je on. Ja. Pekletova ali Johančkova. No, ta portal je iz... Vhod v to sobo, iz nekdanje te Pekletove, mislim, kako se rekel, Johančkove hiše, da je zdaj tukaj, da se uvaja hkrati, pa se ni zgubila ta plošča, ne? Je tudi ta naprej na hiši tam, ne? Ja. Tukaj, to je tam odkrita. Tako da je v tej sobi ohranjeno, pač isto kar mod, kaj se bo pa še našlo? Portal je tudi vhod od njega, od teh hiše. Mogoče samo še to za konec. V Ihanu je najbolj prijetno vsakih 10 let, 3 ure, ko nas Breznik združi naše moči, da vsi enako čutimo, enako mislimo in priredimo tako prireditev, kot je nocoj, pa tudi prejšnja leta, ponavadi 3 dni, ono, in takrat smo Ihanci najbolj složni, najbolj enotni in združi nas Breznik in takrat je v Ihanu res najlepši. To je pa lepo slišati. Ja. Tako, hvala vam, hvala. Mas smo zatrujeni, pa bomo dobro spravili. Zelo veseli se vas. Ja, enako, hvala za pohvalilo vsem. No, velja. Tu bomo pa takoj davno se na časno vizo. Je, jaz sem dobro. Tukaj je ta razprava. Ja, to bo pa se vrstu kontrolovanje slovenskega praznika. Najlepša hvala, tudi vam, gospod. Ja, vse se še vidimo.